Drugo poglavje letošnje evropske zgodbe se začenja v četrtek v Ljudskem vrtu. Tokrat bo nasprotnik romunski prvoligaš Univerzitatea Craiova. Ekipa se je ob uvodni prvenstveni zmagi napolnila z dodatno samozavestjo. Lepa zmaga proti Domžalam, katere del je bil tudi Marko Božič, je prinesla veliko zadovoljstva, kar je prevagalo v primerjavi z odvzetim čudovitim golom. Ja mislim da smo tamo nastavili gdje smo i stali u zadnjoj sezoni. Da dalje pobjeđivamo, da dalje dobijemo te važne utakmice i da, može se reći da je vrlo zaslužena bila pobjeda od naše strane, da je bila dobra igra i da, to što kažete da malo isto meni žao, ali da, šta ćemo, sudija je tako odlučio i idemo dalje. Glede na napovedi, gre pri romunskem nasprotniku, za katerega igra tudi nekdanji član NK Maribora Aleks Krecu, za podobno kakovostnega nasprotnika, kot je bil Botev Plovdiv v prvem krogu. Spoznanja z tistih dveh obračunov bodo zagotovo prišla prav. Mislim da je dobro bilo iskustvo protiv Bugara igrat, a sad isto nas čeka teška utakmica, mislim da su oni fizički jaka ekipa, ali normalno da smo i mi dobri, da mi moramo jednostavno odgovoriti na to, igrati našu igru, ne previše razmišljati o protivniku, nego biti samo pouzdani u našu moć. Tudi tokrat bodo v dvoboju enakovrednih tekmecev odločale malenkosti, zato bo fokus na čim boljši izvedbi skozi celotno tekmo, ne samo v prvih 90 minutah v Ljudskem vrtu, ampak tudi na povratni tekmi v Romuniji. Cilj pa je že na prvi tekmi si pripraviti ugodno izhodišče. Mislim da su važni dueli druge lopte, koji u svakoj utakmici, taj koji ima posjed, taj će i zabiti gol, tako da mislim bit će važno jednostavno da iskoristimo svoje šanse koje dobijemo naprijed i da iza stojimo kako treba. Kader za tretjo evropsko tekmo v letošnji sezoni se je nekoliko popolnil, tako da bo Ante Šimundža imel na razpolago nekaj več izbire kot na zadnje proti Domžalam. Nogometaši pa si želijo podobnega vzdušja in podobne pozitivne energije s tribun, kot je bila na tekmi proti Botevu. Oni su naš 12. igrač, tako da vrlo smo sretni što više ljudi da dođu i nadamo se da će opet doći toliko puno ljudi. Jednostavno da ćemo mi dobiti tu utakmicu i zahvaliti njima tim putem što su došli. Maribor Univerzitatea Craiova, četvrtek 15:08 v Ljudskem vrtu.